Pozdravljeni in dobrodošli v Jami žaru. Danes bomo pripravili nabodala s kozicami, lahko uporabimo kovinska ali lesena, ki pa jih je potrebno predhodno namočiti v vodo. Na nabodalo nataknemo repek kozice, kos ananasa, en češnjev paradižnik in pa še eno kozico. Nabodala so pripravljena in jih položimo na že ogret žar. Medtem pa na hitro pripravimo omako, s katero bomo premazali nabodala. Za omako potrebujemo 2 žlici meda, 2 žlici teriyaki omake, 1 nasekljan česen, ščepec soli in pa limetin sok. Zaradi sladkorja v medu bomo nabodala mazali šele proti koncu. Pri obračanju nabodal pa le uporabite rokavico, saj se zelo segrejejo. Med peko lahko nabodala večkrat obrnemo. Po 2-3 minutah pečenja lahko nabodala premažemo. Obrnemo in premažemo še z druge strani. Pokrijemo in počakamo še približno 30 sekund. Nabodala so pečena, zato jih odstranimo iz žara. In še enkrat premažemo. Odlična jed za tople poletne dni je pripravljena. Pa dober tek!